Lepo pozdravljeni, dobri ljudje interneta. Prazniki so že tu, res z vseh strani nas obkrožajo in danes imam za vas eno luštno idejo za praznično obarvano sladico. Delali bomo praznično obarvano šarloto. Taka retro sladica, mogoče malce bolj klasična, ampak je resnično vrhunska in tudi okusna. Zdaj pa kar zavihamo te praznične rokave in se lotimo peke. V večjo skledo dodamo jajca, sladkor in vaniljev sladkor. Z električnim mešalnikom stepamo slabih 10 minut, toliko da krema posvetli in postane zračna. V skledo presejemo moko in nežno umešamo. Maso za biskvit vlijemo na pekač, pokrit s papirjem za peko, premera 30×40 cm. Prestavimo v pečico in pečemo 15 minut pri 180 stopinjah Celzija. Biskvit, ko je še topel, pokrijemo s papirjem za peko. Čez damo čez papir za peko še eno krpo, eno desko. Zdaj pa se takole primemo in lepo obrnemo. Tako je najlažje dobiti ven biskvit za rolado. Še topel biskvit zavijemo v rolado skupaj s peki papirjem. Zavijemo ga s krajše strani. Biskvit za rolado zdaj lepo zavit v peki papir odstranimo na stran, tako da se ohladi, preden ga namažemo. Zdaj moramo pa speči še eno rundo biskvita. Jaz bom naredil polovično dozo tegale prvega biskvita, če vam je pa lažje, lahko pa spečete enako dozo biskvita, pa vam malce ostane na koncu še za pozobat. Biskvit za rolado razpolovimo po krajši stranici in ga premažemo z malinovo marmelado.
Sedaj zavijemo dve manjši ruladi. Posod ima marmelado, ne smete prsto lizati, ko zavijete. Takole zgleda prva polovica rolade, zavita v plastično folijo, folijo za živila. In tudi te drugo bomo zavili. Potem pa vse skupaj prestavimo ali za pol ure v zamrzovalnik ali pa za nekaj dve urci v hladilnik. Mora se fino strditi, preden jo začnemo rezati. Tile dve ruladi sta bile pol ure v zamrzovalniku, zdaj pa čas, da jo narežemo in da sestavimo šarloto. Narezali bomo na slab centimeter, nekje debelo, vsako rezino. Za šarloto bomo pa potrebovali 18 cm bowlo, obloženo s folijo za živila. Narežemo na centimeter debele rezine rulade. Ko imamo rolado takole narezano, lejte, kako je luštna. Začnemo z zlaganjem. Najprej jo bomo položili takole v spodaj, potem pa okoli nje zlagamo ostale kose rolad, skupaj jih pa malce pritiskamo tako, da bo praktično nič špran med njimi, tako da krema ne bo ven zlezla. In takole poštukamo po vrhu, če vam ostane kaj prostora, lahko kakšen kos rolade date tudi na polovičko in ga potem gor date. Zdaj pa, če pogledate tale rob, ki čez skledo štrli, bomo preprosto samo obrezali in potem zalijemo s kremo. V hladni vodi namočimo želatino, mleko vlijemo v lonec, dodamo začimbe in ga zavremo. V ločeni skledi zmešamo rumenjake, sladkor in vaniljev sladkor. Začimbe odstranimo iz mleka. K rumenjakom prilijemo polovico vročega mleka. Vmes neprestano mešamo. Sedaj to prilijemo nazaj v lonec z mlekom in skuhamo kremo. Vmes jo prav tako neprestano mešamo z metlico. Kuhamo, dokler krema ne doseže 75 stopinj Celzija. Preverimo pa lahko tudi takole z žlico. Želatino dobro ožamemo, jo dodamo v kremo in premešamo. Vse skupaj precedimo skozi cedilo. Primešamo še rahlo stepeno smetano in vse skupaj premešamo, da se krema poveže. Tole, kar smo pripravili, je čisto prava bavarska krema, zdaj jo bomo pa približno tretjino vlili noter v šarloto, potem bomo pa dodali še plast biskvita, ki ga bomo namazali z malinovo marmelado. Ja, pozabil sem vam povedati, tale dva kroga biskvita izrežemo na 14 in pa na 16 cm premera. Čez kremo položimo prvo plast biskvita.
Prelijemo s preostalo kremo in dodamo sveže maline. Pokrijemo še z drugo plastjo biskvita. Šarlota je zdaj sestavljena, tole mora iti, pokrijemo jo seveda s folijo, tole mora iti za neke 3 do 4 ure v hladilnik, tako da se krema strdi. Jaz bom šel pa zdaj kar domov, ko je že pozna ura in bomo jutri zjutraj pogledali, kaj je nastalo. Šarloto premažemo segreto marelično marmelado. Okrasimo jo smetano in svežimi malinami. In postrežemo. Dober tek želim.